Pozdravljeni, sem Jan Hare in sem programer na podjetju Arctor. Danes pa vam bom predaval o osnovah HPC-ja oziroma superračunalnika. HPC. Kaj sploh je to? Kaj sploh pomeni High Performance Computer oziroma superračunalnik? Vsi poznamo osebne računalnike, ki jih imamo doma. To je lahko laptop oziroma prenosnik, namizni računalnik, telefon, mogoče tudi mikrokontroler, kot je Raspberry Pi. In vsi vemo, kaj z njimi lahko počnemo. Na njih lahko igramo igrice, na njih lahko programiramo, z njimi lahko rišemo, gledamo filme, v primeru telefona lahko pošiljamo sporočila ali kličemo. Z mikrokontrolerji pa lahko zajemamo vremenske podatke ali pa nadziramo navigacijski sistem. Se vam kdaj zgodi, da česa z vašim osebnim računalnikom niste uspeli narediti? Naprimer, da niste uspeli pognati igrice ali pa tekoče gledati filma v 8K resoluciji ali pa sprogramirati kakšnega težjega algoritma in to poganjati na vašem računalniku, ker ta preprosto tega ni zmogel. Tudi majhne in velike organizacije ter podjetja se srečajo s takšno težavo. Ponavadi jih rešujejo tako, da si kupijo večji računalnik. Takšni računalniki so superračunalniki oziroma HPC-ji. Vendar superračunalniki niso le navadni računalniki povečani za faktor 100. Superračunalniki so skupek več manjših računalnikov. Sestavljeni so iz manjših enot oziroma strežnikov. Dajmo si pogledati eno takšno enoto, ki se ji reče Blade. Tule imamo tudi strežniško enoto dimenzije 1U, ki se ji reče tudi Blade. Ta vsebuje dva procesorja. Oba tečeta na nižji frekvenci, kot pa tisti v vaših osebnih računalnikih doma. Vendar se zanašata na višje število procesorskih jeder. Takšni procesori so prirejeni za dolgotrajno uporabo v strežnikih. Želimo si, da so takšne procesorske enote čim bolj ekonomične, kar pomeni, da porabijo čim manj električne energije kot lahko. Potem imamo tu reže za začasni spomin, v katero lahko vstavimo RAM. Velikost začasnega spomina za takšno enoto lahko rangira od 64 do 192 GB spomina. Poleg tega ima enota tudi priključke za diskovje, tule imamo trdi disk in SSD, ki sami enoti ponujata minimalno podporo dolgotrajnega spomina. Večje kapacitete diskovja pa ločujemo v svoje strežniške enote. Strežniške enote potrebujejo za svoje delovanje tudi električno energijo. To ponuja komponenta, kot je ta, napajalec. Ponavadi sta prisotna v paru, da eden poskrbi za drugega, če se enemu od njih kaj zgodi. Takšna enota oziroma komponenta lahko strežniški enoti, kot je ta, ponuja do 700 W električne energije. Blade je dimenzije 1U oziroma ene strežniške enote. Te dimenzije se nato skladajo ena na drugo kot kocke. Standardna velikost danes je 2U ali 4U, kar pomeni, da vanj postavimo 2 ali 4 takšne enote, kot smo si jih zdaj pogledali. Enote znotraj teh strežnikov so ponavadi povezane med seboj in se naven prikazujejo kot ena celota. Več takšnih 4U ali 2U enot pa sestavlja rack, to je omara z strežniškimi enotami. Takšno skaliranje prinese tudi dodatne težave in izzive. Posamezne enote se včasih celo ne direktno integrirajo s svojimi strežniki in se prikazujejo kot posamezne enote, kar prinaša dodatne težave. Na podoben princip delujejo tudi vse preostale združene enote, kot so 2U ali 4U, vendar je vse to odvisno od posamezne arhitekture. Za upravljanje vseh teh različnih enot kot eno se uporabljajo različne tehnologije in pristope. Te tehnologije se lahko uporabi za različne komunikacije, za različno konfiguracijo strežnikov,
in tako naprej. Enote morajo zato komunicirati med seboj. Nekatere to opravijo v komunikaciji preko procesorja, direktno na lastni enoti, druge pa komunicirajo preko zunanjega omrežja z preostalimi strežniškimi enotami v superračunalniku. Strežniki se morajo med seboj zmeniti in določiti glavni strežnik, preko katerega bodo potekale vse odločitve. Posamezni strežniki pa morajo poznati tudi vozličje, preko katerega naj sprejemajo in pošiljajo podatke. Sami strežniki si lahko med seboj tudi delijo začasni spomin oziroma pomnilnik. To privede nove težave, nove izzive in zahteva nov način programiranja oziroma drugačen način programiranja, kot ga poznamo pri navadnih strežnikih. Vse komponente za normalno delovanje potrebujejo elektriko in ventilacijo. Oboje na nivoju notranjih in eksternih komponent. Saj se strežnik že pri delovanju brez vremena lahko pregreje. Zato je nujno potrebno strežniku držati enakomerno temperaturno oziroma delovno temperaturo strežnika. To se nanaša tudi na celotno skupino superračunalnika oziroma skupino enot v superračunalniku. Saj je potrebno v prostoru superračunalnika ohranjati hladno cono oziroma primerno delovno temperaturo superračunalnika. Tako si samo predstavljamo, koliko elektrike porabimo za en superračunalnik. Kot primer, dajmo vzeti, da imamo en rek in znotraj enega reka 4x4 dimenzije strežnikov. To pomeni, da imamo znotraj enega reka 16 takšnih enot, kot smo jih prej videli. Lahko predpostavimo še, da vsako enoto napaja 500-vatni napajalec. To vse skupaj nanese na 8 kW možne porabe. Če želimo sestaviti še en superračunalnik, torej si želimo imeti nekaj več takšnih enot, torej naredimo x4 reke za en superračunalnik, nam vse to skupaj nanese na 32 kW porabe. Zdaj pa dajmo predpostaviti še, da imamo dva napajalca znotraj vsake enote, da nam preskrbi redundančnost v primeru katastrofe. Nam vse to skupaj nanese na 64 kW porabe elektrike za en superračunalnik. Poleg tega moramo paziti še na porabo klim, ki prav tako ni zanemarljiva, ter vseh baterij, ki skrbijo za konstantno napetost superračunalnika in tako naprej. Ventilacijske naprave, eksterne in interne znotraj enot, poskrbijo za konstantno temperaturo okolja oziroma delovno temperaturo okolja, v katerem so postavljeni vsi te superračunalniki. Ponavadi se za takšne sobe oziroma prostore superračunalniki uporabi specializirane sisteme klim. To so cele omare, ki so v bistvu dedicirane samo klimam. K vzdrževanju idealne delovne temperature sodi tudi cela filozofija, kako postaviti superračunalnik, kako postaviti različne toplotne cone, torej kako dejansko ohlajati posamezen prostor superračunalnika. Ni vse odvisno od moči klim, važna je tudi sama postavitev klimatskih naprav. Poleg navadnega delovanja lahko prihaja tudi do električnih izpadov. Pri tem nam lahko pomagajo tudi baterije za superračunalnik. Takšne baterije nam pomagajo pri manjših izpadih in pri izravnavanju napetostnih špic. Na Arcturju nam baterije omogočajo 1 uro nemotenega delovanja. In že te so velike. Če bi želeli, da nam baterije zagotavljajo 1 dan nemotenega delovanja, bi bil to projekt že sam po sebi. Za ta namen imamo tu dizelski generator, ki nam omogoča nemoteno delovanje v kriznih časih. Generator je po velikosti primerljiv z ladijskimi motorji. Elektrika pa ni edina stvar, ki lahko izpade. Izpade lahko tudi omrežna povezava. Velikokrat se lahko zgodi, da omrežni ponudniki izvajajo vzdrževalna dela
ali pa prihaja do nepričakovanih prekinitev. V ta namen moramo imeti vzpostavljeno omrežno redundanco z različnimi omrežnimi ponudniki. Za vzdrževanje takšnega sistema potrebujemo skupino strokovnjakov, saj posameznik ni dovolj. Uporabiti morajo posebna znanja za postavitev strežnikov, konfiguracijo strežnikov in omrežja, odpravljanje raznih napak, postavljanje in nameščanje nove in posebne programske opreme in tako naprej. Brez takšne ekipe superračunalnik ne more efektivno delovati. Tudi HPC-je lahko grupiramo v skupine. Superračunalniki so lahko med seboj povezani, tudi če so razdrobljeni po celem svetu in je med njimi na tisoče kilometrov. Takšnemu načinu rečemo edge computing. To je postavljanje računalniških centrov na ključne lokacije po svetu za minimaliziranje omrežne latence in maksimiziranje uporabniške izkušnje. Takšna postavitev pride prav organizacijam, ki ponujajo storitve v oblaku. Tam je pomembna hitrost in kvaliteta dostopa do aplikacije. Uporabljajo se lahko tudi kot lokacije za disaster recovery. To pomeni, da je lahko storitev dostopna in njeno delovanje nemoteno, tudi če je kakšno drugo lokacijo prizadela naravna ali hujša nesreča. To prinese dodatne težave z vzdrževanjem in dodatno kompleksnost postavitve ter konfiguracije superračunalnika na več lokacijah. Zakaj pa sploh uporabljamo superračunalnike? Na kratko, uporablja se jih za izvajanje težjih računskih operacij oziroma odpravljanje težav, ki jih z navadnimi računalniki ne moremo. Superračunalniki so dobri tudi pri izvajanju računskih operacij paralelne narave oziroma reševanju problemov, kjer je paralelizacija nujna ali pa je serijsko reševanje prepočasno. Če se vrnemo na začetek, kjer smo omenili, da imamo na osebnih računalnikih lahko težave pri poganjanju 8K filmov ali igranju performančno zahtevnih iger, lahko povemo, da je na superračunalniku vse to rešeno s tem, da poganjamo vse to lahko vzporedno. Se pravi, vzporedno lahko poganjamo več 8K filmov, igramo več performančno zahtevnih iger ali izvajamo več zahtevnih algoritmov. In še nam na koncu ostane prostora za kakšno drugo stvar. Dodajanje strojne opreme pa ne izboljša vsega in ne vedno pohitri računalnika. Enako velja tudi za superračunalnik. Na neki točki se nam ne izplača več samo dodajati resursov. To je splošen primer Amdalovega zakona, ki trdi, da splošno izvajanje nekega programa ne sorazmerno raste z dodajanjem nove strojne opreme oziroma pohitritvijo samo nekega delčka tega računskega procesa. Zato pa je potrebno izvajanje pohitriti na drugačen način. Pri superračunalnikih je, tako kot povsod drugje v računalniškem svetu, pomembno pametno programiranje, ki sili k optimizaciji. Da takšne optimizacije dosežemo, lahko paraleliziramo komponente in programsko kodo, izvajamo kodo v porazdeljenem oziroma distribuiranem sistemu in tako naprej. Pri vsem tem se vedno skušamo izogniti sami naravi dela z računalniki. Z vidika strojne opreme je pri superračunalniku zelo pomembna izbira tipa optimizacije, saj se mora program velikokrat prilagajati resursom, ki so na voljo. Sama optimizacija lahko poteka na način pohitritve in minimalizacije uporabe procesorskega časa, pri čemer se ponavadi poviša uporaba pomnilnika, ali pa minimalizacije zasedenosti pomnilnika, pri čemer se poviša uporaba procesorskega časa. Zdaj, ko vemo, kako vse skupaj deluje, si lahko pogledamo, kako superračunalnik uporabljamo in kako si mi z njim pomagamo. HPC nam lahko izjemno pohitri izvajanje navadnih programov, že zaradi same količine resursov, ki so na voljo, posebej pa blesti pri procesih dela, kjer je potrebno izolirano in ponavljajoče se delo. Takšne procese lahko velikokrat paraleliziramo, kar lahko superračunalnik zlahka izkoristi. Na Arcturju ga uporabljamo za izvajanje različnih procesov. Od serviranja spletnih strani do izvajanja kompleksnih fizikalnih simulacij. Posebej nam pride prav pri izdelavi 3D modelov, kjer je potrebna obdelava velike količine točk modela.
ter zahtevno renderiranje pri uporabi v raznih videih in aplikacijah. HPC-ji nam olajšajo tudi pregled in analiziranje podatkov pri Big Data projektih, kjer je na voljo tudi več giga ali celo terabajtov podatkov. Uporabljamo ga lahko za identificiranje in odstranjevanje nepotrebnih atributov, učenje raznih modelov in klasifikatorjev ter izvajanje machine learninga nad veliko količino vhodnih podatkov. Za konec si lahko pogledamo še primere uporabe superračunalnika v različnih panogah. One of the Fortissimo case studies was a cloud-based optimization of a wave energy device. The partner in this experiment was Zyber. Zyber is a UK-registered SME with expertise in digital and numerical modelling. Since 2014, Zyber's primary goal is to engineer beautifully simple systems that work with nature. Zyber's core product, C-Cell, is a curved wave energy converter. Zyber's C-Cell technology harnesses wave energy and uses the generated electricity to power an underwater electrolysis process that results in the accretion of limestone rock around a steel structure. This forms artificial reefs from seawater minerals, providing a habitat for corals to grow at an accelerated rate. These dynamic breakwaters protect coastlines where natural reefs have disappeared. Simulations of the C-Cell device were carried out on an HPC cluster to interrogate the design space and system interdependencies using OpenFOAM. An easy-to-use graphical user interface was developed to accelerate simulation setup with a series of scripts and tools written to streamline the workflow on the HPC system. The C-Cell device comprises of a number of different systems: the prime mover, the power takeoff system, and the control system, all of which impact the loading on the structure and the energy conversion. The use of HPC resources reduced simulation setup time from 2 hours to less than 1 minute. By mitigating the need for extensive physical modelling, design costs were reduced ninefold. As all the software used in this experiment was open source, the HPC costs were reduced from €0.09 to €0.05 per core hour. The ability to concurrently run parallelized simulations improved productivity by a factor of 7. As a result of the experiment, productivity has increased dramatically. A more automated and streamlined design process enables Zyber to rapidly optimize designs, which reduces costs and development time. With the new GUI, less experienced users can now also complete design tasks, increasing team efficiency. This has enabled Zyber to significantly speed up its market entry by 9 to 12 months, and it will also facilitate the evolution of future products and service offerings. One of the Fortissimo case studies was a cloud-based HPC optimization of manufacturing processes. The partner in this experiment was Emo Orodiana. Emo is a Slovenian SME specializing in the production of tools and dies for stamping, particularly sheet metal, in the automobile and aerospace industries. Emo utilizes laser metal deposition technology, LMD.
LMD is an additive manufacturing technology that enables the generic 3D printing of large metal parts. Additive manufacturing is a rapidly growing sector as it allows for complex components to be produced with short lead times. However, the lack of sufficient control remains a barrier as it can result in unnecessary reworking, waste, and an increase in 3D printing times. This reduces both profits and efficiency. EMO currently uses LMD. As part of this process, EMO needs to gather and analyze significant amounts of data. A new system has been developed in this experiment that exploits recent advances in artificial intelligence, AI, for image analysis and in data acquisition from images of the process. Cyplam addresses the quality issues of LMD-created parts, putting EMO at an advantage, as they are the first to use the technology. The use of Cyplam technology cuts production time by over 30%, as well as ensures production of higher quality products needing less reworking. Overall, there is a 20% saving in operational costs and a 30% reduction in lead time compared to traditional approaches. 3D printing and other additive manufacturing technologies have had a major impact on European manufacturing industry, allowing fast and flexible prototyping and part creation. This industry is home to many SMEs due to the comparatively low cost of entry, and it is growing fast. The result of this experiment will enable European SMEs to remain competitive in this rapidly growing sector. Pregledali smo osnove superračunalnika in vas tako pripravili na morebitno nadaljnjo uporabo in splošno razumevanje njegove arhitekture. Hvala za posluh in vašo pozornost.